lei è manca, mamma manca. Dobrodan! Dobrodan! Gospa manjka, ne? Ja, manjka, Žnidaršič. Ja, ja, ja. Pozdravljeni. Pozdravljeni s to zgodbo. Gospa, danes preverjamo vsebnost alkohola v krvi. Ja, je. In ja. Veste kaj? No, vem. Bova upravila en preizkus. Preizkus, kašen? Ja, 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 preizkus. V bistvu bo treba pihati, gospa. Pihati v našo napravo, dragoceno, državljansko. Na bošlo. Ljudje na... so nam to kupili in boste mogli to narediti. Ne, ne, da bi pihala na bošlo. Na bo... Ne, ne, poslušaj, sem v službi vem, da ste ljudstva in morate to vi narediti. Ne, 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 vam bom jaz povedala, ne da se pihati, zato ker jaz sem hud astmatik. In če bom zdaj pihala, mi astmatiki ne smemo pihati v tiste vaše frulice, ki me bo sape zmanjkalo, bom umarla. Veš? Ja, ne smem. A, če sapa vam dela probleme, tako, no, tako. No, no, potem pa, gospa manjka, imam tudi drugo rešitev za vas. V bistvu boste šli pa z mano na odzem krvi. Koga, krej, da me boste jemali? Na bošlo, na bošlo. Kako ne spet? Ne, ne morate, veste. Ja, čakajte, no, zdaj se pa že malo vidi takole, nekaj ne, kregate ne, z mano. Ne, ne, jaz bom pa prvič povedala, jaz sem zelo, ne, ne, imam hudo... Ne, odstopam od tega. Poslušte, jaz sem hemofilik, imam hudo obliko hemofilije. To je ono, veš, kaj imaš, trombociti se ti ne strjujejo v krvi, to je tako strokovno, to sem se... Krvavite, kot hudournik. Točno kot hudournik, če bom začela krvaveti. Sve smo se učili, veste, ja. Tudi mi smo na akademiji, smo študiran, veste. Vec. Smo zelo takoj. Študiran. In pravite, da pol ne bo šlo to. Ne bo šlo, ne morem, ne ti pihati. Poslušte, prvi spolj bi naslednjen postopek, da vas v bistvu povabim na lulanje. Kakšno lulanje? Malo počepnete, otočite. Dotočet? Ne dotočet. Odtočet, gospa. A ja, da bi šla jaz ljuljat? Ja. Ne bo šlo? Tudi ne. Mm. Zakaj pa to ne? Ne bo, zaradi tega, veste, ker jaz sem hud diabetik. In zdaj, če bom šla na tešče scat, me bo cukr pa in bomo kul pala, ker bi me redkle po dvorišču lajko ali koga. Ne, ne, gospa manjka, vi kar sete, to tu lotni treb, to jaz ne bi rad takole, ki je lovil, ne? Ne smem to. Poslušte, gospa manjka, ka bi vi pa še en preizkus mislim, probal, ne, tako da vas preizkusimo ipak, ne? Nemate še konc teh vaših preizkusov. Ne, dol, prosim, pa bomo to mi počrti, tako, boste malo počrti hodili. Da bi počrti hodila? Ja, ja, ja. Ne, tu pa res ne bo šlo. Zakaj pa tu ne spet? Tu pa res ne moram narediti. Ne, čakajte malo, zdaj pa in meni že zvankal, veste. Veš, kaj tem povedla? Aj sem tako pijana, da ne vem zase, čegave sem kaj šele, da bi počrti hodila. Dogodivščine mame manke. No, lepej. Ženo sem povlajštel. Prašiče, greš not ali ne greš? Pol za umbud, kukaj čeč. Prašiče, sem tudi nafutral. Rka maršena, piščance sem zaprl. Ha, zdaj pa gremo malo hišnemu pravilu. Mamka! Daj pil prednji se bo začelo. Mamka! Daj pil prednji se bo začelo. Na, ja. Eba, Loni, rojna. Manjka! Daj šampir, preden se bo začelo! Na. Dobre, dobro, dobro! Je, hlor, baba, mešano. Delam, delam.
Manka! Daj šempir, preden se bo začelo. Brškoga, jaz imam tega zdaj dovolj. Vsak dan isto pesem že zadnjih 30 let. Manka se bo začel. Manka, lebe, prideš domov, ko živi na oštališ, se kele vzjedeš, te kompjeta daš na mizo, ti usraniš, kar ne sram te bod in vsak dan ono, daj pir, daj na ven koga, ne kašin se. Jaz sem se s Karlem poročila, ki sem ga ljubila, ne pa s to zavaljeno govedno, ki se kdaj pogledaš v špeko, sram te bod, presica govedna zavaljena in ta pir ven štop žlejvaš, ki kašin čaj, ki daj spil, govedna. No, pa se je začelo. Koga se je začelo? Koga se je začelo? To mi zdalo začelo. Včeraj bil na jagi. Si bil ali ne zbil? Bil. Spet si pejem domov prišel. Kako pa veš? Kako vem, kako vem? Pa že spala takrat, ko sem prišel domov. To mi zdalo spala. Zjutraj sem videla, ki si flokija v omaro obesil pa puško za kjetno prvezo. Na tretji njen spala, ne? In spet sem te celo noč pokrivala, ker ti sploh veš, da ti ne moš biti nakolj prehlajen. Tu na veš ne. Za koga ne. Zato, ker celo noč... Zato, ker te celo noč pokrivam, ker mislim, da te rad pokrivam, te pa po tej toj pleže z bitic. Zato se ne moreš prehladiti. Kdo je gazda, prebajt? No, daj pa še vprašam, da smem. Dobro, ratalo je. Ja se smrnje, kaj je kdo mu je uro vidu. Nekaj mlater tiktaka. No tu stava. Tako. Bomo tole zakrpal nazaj. Floki! Floki, prines nazaj tisto kust. Smrnje. Floki, nazaj ono kust. Kust prines nazaj, kuža. Priden kuža. Ne to, fuj ta kust. Evo, fertik operacija uspela. Kako, sestra? Kaj mislite s tem, da ni bil na operaciji za spremembo spola? Koga bi dala, da ne bi špeglo doma pozabila? Dogodivščine Mame Manke. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, zgodi nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor... Kaj mi rukaš? Veruj, ker smo sred molitve, njehaj! Kam domov? Se smo kome prišli, še ne smo očen... Še tiho! Še ne smo oče naša zmolile, kaj šele zdrava Marija. Kaj ti je slabo? Bruhala bo, mami. Kaj boš bruhala? Kako bruhala? Pajd bruhat, ajde, pajd. Kam? Ja, se smarja. Tam pajd v hodu, pa odzad za cerkvijo, pajd po tistem pejski, pajd tam nešno grmuje, pa se tam noter skozlej. Ajde, akcija. Smarja, kaj si se ustala? O, sveti froljan, da bi ognjeni zubli ne spalili naše štale, da bi kure ne pocrkale. Jaz ti bom hvaležna do konca svoji dni. Kaj, že nazaj, ali kaj? Že. Ja, kako smo tako hitro? Prišla tam za cerkvijo, pa najdla tisto grmuje, pa se skozlala. Ne, sem šla ven. Do 10 ne sem preštela, ker si nešen supermen, ali kaj? Ne, sem šla ven, pa imajo pri vhodi eno škatlo, ki piše gor, za bolne. Pa sem kar tam not bruhala. Amen. Dogodivščine Mame Manke. Kaj te tako ne gledam, pa vidim to tvojo plešo spred. A ti veš, kateri so plešasti moški spred? Ne vem, kdo že? To so mislici, veš? A, mislici. Vse nasi dolj zrdejo, ki mislijo, skus ja. Mislim pa mislim. Kaj pa tiske so, odzad plešast? Ne, tu pa tudi ne vem. To so pa dobri v postelj, pa ženska, veš? Ja, kaj ga skus ženska tako jo leče, ne? Kaj pa tiske, pa cel dol plešast? Tu so. On je pa obeduje, on pa misli, da je dobro v postelj.
Bogdej, Bogdej, pa. Bogdej, gospod Župnik! Vej ste, malo razpravljamo o tej šleriji. A, manda, ne? Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Lepa hvala, da sta me povabila. Bote priškod, gospod Župnik? No, pa na toči. No, pa na toči. Viš, ker smo ravno pri temle dobrem delu, vama povem, namreč spomnim se njega dni, ko sem še v Rimu študiral. Ja, o ja, tam imajo tudi dobre oštarije. In spomnim se prav ene, v katero sem redno zahajal, namreč ta oštir lastnik je bil hudo dobrega srca. No, in tam si naročil eno pijačo, pa drugo pijačo in morate videti, ta tretjo je dal pa za ston, ja? Zaj sem meniš, ja, kupa je, kupa je, kupa je, kupa je. Ja. No, če jaz se dobro pomislim, sem enkrat tako dost potval po svet, ne, pa sem čudo našo Dalmacijo, Maša, ne, in se ustavim pri eno, puno pr, kaso barbo, barbo, barba, eno štarije, ona, konoba, barbo, aha, duje, duje, aha. Barbo duje. A, priduje, in se ustavim tam, razumeš, gremo mi na pijačo, ono, se res želim, ono, domačo njihova traverca, da uštir duje, da enkrat traverico ja. Za ston, da drugič pa plačaš. A meni što? Moraš misliti da je fejšovk, da so še dobro ljudje. Zanimljivo, ja. Me dva ne vejsta. Je bil. To, kar pri nas v razborah, pri Lojzi, v gostilni. Ja. Ta je ta prav, smo prišla z mamo Manko prejšnjič iz Sejma, v gostilno, da šprecer zastoj. Drugega zastoj. Tretjega zastoj. Ah, ne. Nekar taču. In pol, nas je zapela od zad. In rekel, imam pa eno sobo, od da pa še žensko suje zangaut. A dej. Ja, ti pa se je tebi to že zgodilo. Njan še ne, maj manki pa že večkrat. Gospa Manjka, jaz imam, žal mi je, dve novičke za vas, vete. Ena je slaba, ena je hudo slaba. Pa hočete najprej, da vam povem. No? Pa mi dajte najprej tisto slabo. Vete, včeraj sem dobio od laboratorija, ne? Sem dobio izvida. In v tem izvidima piše, da boste živjeli samo 24 ura. Za smarije 24 ur! Pa ja, samo 24... To je slaba novica! Pa jeste! To je za vas slaba, kaj pa pol tista zelo slaba, če že ta tako slaba! E pa tista zelo, kako vi pravite, ne? Slaba novička je, da se vas klico! 24 ur pa ste imeli mobitelček izklopljen! Gospa Manka, imam eno zelo slabo novico za vas, vete? Jeste. Ostalo vam je življenja samo še 10. 10? Koga 10? 10. Kaj 10 let? 10 mesto, 10 kejnov? 9. 8. 7. 6. 5. 4. Doktor, jaz se bojim, da sem neozdravljivo bolna. Kak? Jaz ne morem nič pomagati, mene tako zjebe, ko kak? Sam hudič. Aj sem se že zadekala, aj sem tople čaje pila, tople župe. V tramaforju imam 20 v postelj, se grejemo do sprajti, no do zad, pa me še kar naprej zjebe. Kaj naj naredim? Pa kako zjebe? Pa sam vam dal oni tabletke, pa kaj vam, nič ne nucaju. Nač, kako nač? A injekcija konjska, onu, koji sam vam prošli tjedan dao u vašu zadnju guzicu? To te pomaga, se sam rekla, nač ne nuca. Ej, jebke boli. Ja. Veste kaj? Kaj? Imam jedan predlog, a to bu sigurno nucalo. Idite saj vi odmah iz ordinacije na doma. Tam se isledste do nagoga gologa. Pa poli strčte ven od hiža, od zuni, ne. Ja.
In ostante tam pa, kaj bi rekel, pa še urcu mor, da še urcu in pa pol, ne? Ja kako, ali je zima je zune minus 10 stopinj, ki ste na umir, kogačte da pljučnico staknem, ali kaj? Pa to vam govorim, kaj? Istaknite si pljučnico. Za kaj? Pol prite na mene, ja bom to pozdravil, to znam drag. Na pljučnico, no. Teče? Sas Marija, zone je minus 10 stopinj Celzija, jaz sem tlele v Šentjernej, sem se pred petelina postavljam in jaz vam zelje eno fino nalogo. Mjane zanima, koga so vse pripravljeni ljudje narediti, recimo za en krasen mobilni telefon. Veš, in zelje bom jaz tlele na cest enega najdla in mu bom dala ta telefon, on bo moral pa v samih tangicah letet v kul tega petelina ankrok. In če bo tu naredil, mu bom dala tele tangice itak v dobu, mu bom dala tale telefon. Samo na ven, če bi kdo mora biti kaj za kuruk, jaz bom raj zmrzl na lihkar. Jaz vam dam tale telefon, mobilni, 30 jurjev vreden, če se upate te tangice obrčiti, pa klele po šentjernej teč v tangicah. Ne, Denis. Zakaj ne? Drugič. A ja, morate južno skuhat, ne? Ja, seveda. Ja, dobro, pa ali pa naj vam tekne, bom rekla, ne? Evo, gospa je zainteresirana sem, da nas mora res tole južno skuhat. Sam mi se najdla enega. Katera ima 5 minut cajta? Gospa, imate 5 minut cajta? Lejte, imam eno fino nalogo. Jaz vam dam tale mobilni telefon, če se upate v tangice obrčiti, pa kle okolj petelina laufat. Ne bi, ne, pa. Ne imate cajta danes, ne? Kaj pa drugič? Ne bi, ne? Ne. Ja, sem jaz delu. A v samih tangicah? Ja, kako pa? Mislim, tuk, da so jačka pokrita. Ne, pšu. Je pa preuroče. Ja, vem, da je uroče, sem kaj, pol ne ste za stvar. Ne, ne, danes ne. Labro je, bomo že naj... Čakaj, uno, gospod tam bomo vprašala. Kaj se boste prehladili? Sej, slabšku vključnico ne morate staknit. Imam je to. A ja, imate že telefon. Maže mobitel. Katera bo? Bo očka mogoče? Oči, greste v tangicah laufat? Boste saj enkrat v tangicah, no? Ne bi, bil mogoče ščera, bojo gledalci radi videli tu. Pa, ko bomo tule zaključili, bi jaz prosila eno švas aparat, da me bo tele prste od švasov, ki se mi je na zvočnik prišvasalo, ki je tako mrzlo. Na zarenjsko mrzlo. Žabe imam od spodi, imam lahko žaba. Samo tangice. Tu vam vzame, lej, ajde, 5 sekund. Je pa da me bo cel Šentjernej videli. Ne, ne, Šentjernej, Slovenija. Ne, celo Slovenija, kaj Šentjernej, ne? Sem mislil, da bojo tili Šentjernejci bolj za stvar, pa nekako neso, tako da... Zdaj. Jaz imam tlele eno igrco, ne? Imam telefon, ti je všeč ta telefon, super je. Lej, jaz tep dam ta telefon, če si ti pripravljen, zdaj lele, si obrč tele tangice in v teh tangicah okolj petelina enkrat laufat. Si. Kaj, res? Bi tu naredil? My God! Ker je res tako na zarenjsko mrzlo, sem mu dovolila, da se je šel preobrčit, kje noter, in zdaj ima on tiste tangice oblečene spodaj, ne? In zdaj bo on hitro dol dal trenirko in bo laufo klev kul petelina in če bo tu v samih tangicah naredil, dobi telefon. Nace si pripravljen? Sem. Ajde, pa pa akcija. In dobila sem ga, Šentjernejčana Naceta, ki je bil pripravljen za mobilni telefon letet okolj petelina v centru Šentjerneja. Mrzlo je mu pa tudi tako na hodičevu, da je še mikrofon nekaj začel pokat. Neverjetno, da vam malo zaploskat, Nace, to je na plažbi prosilo v Šentjernej. Odlično, bravo, bravo. Evo, Nace si je zaslužil mobitel in trenirko si nazaj dobil. Komu boš pa tangice dal? Točno je. Kako ne veš? Mami, ljubici, imaš kakšno ljubico? Mami. Lej, če nej smo do zdaj ljubice, zdaj le boš dobil, ki bo ena rekla, če ga je pa toliko hlačak, da se je to upal narediti, ne? Veš, drugače ti je bilo fajn nerodno to narediti. Ne. Kako ne? Sem v Šentjernej. Jej, Šentjernej je doma, ste videli? Take so pa pobi v Šentjernej punce, če boste kaj iskale, morate prideti v center sveta, to je center Podgorja, občina Šentjernej, in boste najdli take face fante, ko je tale Nace. Nace bo hlone stokat pa še za en drugkrat za sodelovanje, upam, da se bomo kaj slišali, ne? Pa da ne bomo kaj slabega slišali, ne res. Ajde, fajn se mej, tako.
Drage gledalke in gledalci, evo, sem jaz sada na nobenega debila, ki je ono minus 100 stopinj Celzija, pa sem dobila nacetan mobilni telefon, sem mu dala in jaz takole pravim, vsaki vodaji bomo nekoga obdarili z mobilnim telefonom, če boste seveda pripravljeni narediti takšno ali pa podobno neumnost. Pred kamero seveda samo v vodaji dogodivščine Mame Manke. Dogodivščine Mame Manke. Enkrat je bilo eno jajce in potlej je bil en piščanc. Je rasel in bil zmerom večji. En dan se podal je na klanc. Na klanci je anu drevu blu, da večje be moglo ne bet. Je splezal med krošnje košate in hotu u svet poletet. A suta od kure ne vedla, da djaleč letela ne bo. Se vrže se zveje najvišje in pade direkt na glavo. Z dvorišča je slišat vreščanje, vse kure na kup poletel. Nastalo je razdejanje, si kuhar sama ne rokije. Aj sruta od kure ne vedla, da djaleč letela ne bo. Se vrže se zveje najvišje in pade direkt na glavo. Na kuret, na dobro meso, bolj ko jo fotraš, bolj je masno. V rori je dobra, v lonci pa tud, na krožnik ostane le nekaj minut. Kuret, na dobro meso, pirja ne maram, raj mam meso. Po dobrem obroki mi paše na muž, še liter cvička in že sem fuč. Pa tud na krožnik ostane le nekaj minut. Kuret, na dobro meso, pirja ne maram, raj mam meso. Po dobrem obroki mi paše na muž, še liter cvička in že sem fuč. Na dobro meso, pirja ne maram, raj mam meso. Po dobrem obroki mi paše na muž, še liter cvička in že sem fuč. Oče naš, posebej. Še enkrat, posvečeno bodi tvoje ime, Nitko, ki si nebesi posvečeno, ja. Stari. Oprostite, gospod Župnik. Ti, je pa tako? Pa ti si zdaj v kadru, ti ne smeš biti noter, lega trapca. Gospod na umen, ne? Hajde, potem pa akcija. Pa trap se slači. Evo, tu letku. Zdaj pa hiter okol teče. Tako. Jezus.
Noče krideti, noče urindati. Ni noče, ne smej, bolna sem. Ja, ne, ne, to je vaš izgovor, ne. V bistvu, zdaj pa, ja, noč gremo, ne, pa... Veste koga? Kaj, ne, unu, ne. Koga? Ja, se veste, ne. Koga pa? Ne vem. Hodet po črti. Ne, ne. Ne, drugače pa to v redu. To je bilo super. Ja, v redu. Tu jaz namaram. Dobro, okej. Jo, vsema. Ja, jaz sem dolgo račen. Je raso, ki je vzmerne večji. In dan se odavim na klanc. Jajce. I potle je bil en piščanc. Jasno, da sem že imela tako operacijo. To je rutinski postopek. Tu bi znala zaprti mi očmi. Sestra. No, pridete pomagati. Da, ovaj, gospa Manka... U tri, u dva, i konci je bila.